Glasovi svetov. Svetov. Drage poslušalke in poslušalci, dobro dan in dobrodošli v oddaji Glasovi svetov. Kranj Fotofest se je utvoril prejšnji teden, potekal pa bo do skoraj da konca septembra in zdaj že tretje leto si ta mednarodni festival počasi utira svojo strugo, mesto v domačem in mednarodnem fotografskem prostoru. Osrednja tema letošnjega festivala je človek narava, ki je prav v tem obdobju še posebno aktualna in je fotografom ponudila široke možnosti izraza, kar se je pokazalo tudi pri izjemno velikem odzivu na razpis. Odnos med človekom in okoljem, kot središčna tema torej, s katero se zaradi neštetih okoljevarstvenih izzivov sooča človeštvo. Kaj vse je prinesel, kakšna je sploh vloga, pomen fotofestivalov in razstav, še posebej v času hiperprodukcije podob, kjer že vsak s pametnim telefonom lahko reportira, dokumentira svet in sebe. Za debato so z nami gostje. Barbara Čeferin, lastnica prve zasebne fotogalerije pri nas, Galerije fotografije, Matjaž Tančič in Tereza Kozinc, oba uveljavljena priznana fotografa oziroma fotograf in fotografinja. Vsi trije pa so takoli drugače povezani tudi s Kranj Fotofestom. Spoštovani gostje, dobrodan in dobrodošli še enkrat. Še tako, ker mi smo že kar klepetali, kako ste povezani s Kranj Fotofestom, boste sami povedali, ne? Gospa Čeferin, vi ste v organizacijskem odboru, čeprav Fernande Prado Verčič, ki je soustanoviteljica in direktorica festivala, danes žal ni z nami. Ja, žal je ni. Razlogov utemeljenih, ja. Ampak boste vi tisti glas, vi ste pri organizaciji. Ne, ja, v bistvu je Fernanda skupaj s Petro Puhar sta začeli festival v času korone 2021. Tereza je takrat bila tudi že zraven kot ne nastopajoča, ampak razstavljajoča. In potem je pač mi dva s Cirilom sva pa bila obiskovalca in po koncu festivala oziroma teh otvoritevnih dni se vsakemu od naju čisto osebno zdelo, da je treba Fernandi pomagati, peljati zadevo naprej, ker se nama je zdela to neka zelo pomembna stvar za slovensko fotografsko sceno. In zato smo vsak posebej v bistvu pa istočasno pristopila k njej in potem smo se organizirali na novo in začeli delati na drugi edici festivala. Ko rečete Ciril, mislite Cirila Jazbeca? Ja, Ciril Jazbec, fotograf, National Geographic in tako naprej. In on je tudi v organizacijskem odboru. Ja, ja. Trije smo, ja. Ja. Ja, to je pomembno, ne? Ker se, vsekakor, vi ste tisti, ki peljete v bistvu. Ja, trije smo in pomembno je tudi to, da smo v bistvu si zelo različni. Tako da se ne strinjamo takoj in potem pač predebatiramo vsako odločitev in vedno je pač nekdo tisti, ki pač mora popustiti kakorkoli ampak vse v smeri kvalitete končne izdaje. Pa to je tudi taka malce eksotična zgodba, ne? Ker gospa Prado Verčič, ona je v bistvu Brazilka, ki se je preselila v Slovenijo in celo živi zdaj v Kranju že nekaj let. Ja, več kot 10 let. Simpatično, zanimivo. V Slovenijo je pripeljala ljubezen do njenega moža, ki je Krančan. In tako, in zanimivo je to, da sta s Petro, v bistvu Petra Puhar je, čeprav vem, pra nečakinja izumitelja fotografije na steklo Janeza Puharja. In zato je festival tudi datiran na konec avgusta, ko je rojstni dan Janeza Puharja in sta v bistvu obe, Fernanda in Petra, želeli s tem nekako obeležiti ta pomembni dan in da rečem tako potegniti Janeza Puharja iz pozabe. Mi si v tem našem fotografskem svetu to zelo prizadevamo, da bi nekoč bil tudi mednarodno priznan, sej v nekaterih zgodovinskih pregledih je že vključen, ne? Ni pa vse splošno znan, tukaj Francozi pa Angleži ne spustijo enega Slovenca zraven, tako rečem, ampak ja. Mislim, da s časom se to lahko spremeni, kajti njegov prispevek k fotografski umetnosti je res velik, njegov postopek, ki je nažalost delno neznan, mislim, je
bil že takrat iz virov, je iz, se da razbrati, da je bil priznan za bolj, najbolj, da rečem, obstojnega. Ne, najbolj. Tako da, no in v tem stilu sta, zato sta potem Fernanda in Petra pač začeli festival s to bazo. Smo delali prav s Petro Puhar posebno vdajo, tudi na Arsu, kakšne 2 mesece nazaj. Se spomnim, da sem čitala, kako je bila, a ne, gospa Fernanda v bistvu presenečena in hkrati šokirana, ne, da je taka svetovna ikona v bistvu izumiteljska, inovatorska, iz Kranja in da niti Slovenci ne vemo za svoje ljudi. Ne. In res izjemen, pa tudi moj prijatelj, sošolec Krančan, kreativec Aljaš Primožič, ki je uredil muzej Janeza Puharja tudi tam na Tomšičevi ulici. Vi zdaj, ko ste se mudili v Kranju, veste, kje je Tomšičeva, tam kjer je Lajereva hiša, kjer so tudi razstave potekale. Je rekel, da je bil to, kar je znano, ne, od Janeza Puharja na spletu, kar lahko vidimo, da je to v bistvu njegov prvi selfie, ne? Ko je avtoportret naredil, ne? Tak markanten možakar tudi tako. In on je naredil tudi skupinsko fotografijo na steklo v deležnico festivala, tako da to je tudi... Sem videla tudi to. Ja. Lepo. Matjaž Stančič pa Tereza Kozinc, kakšna je pa vajna vloga poleg tega, da sta fotografa oba, da ste imeli razstave tudi, že sta razstavljala kakšno leto? Ja, jaz sem razstavljal prejšnje leto, ko je bila nek pregled slovenskih fotografov. In glede to, da je bila tematika dom, znam nekaj povezave z domom, in ko me je Fernanda pisala, če manj kaj zaposlet, sem bil ravno ujet v karanteni v Šanghaju in nisem hotel reciklirati nekaj starega, pa nekaj sam poslet iz arhiva, ko ne bi imel to konteksta. Zato sem se v lanskem letu odločil in sem potem naredil fotko z umetno inteligenco, ki je pa zgenerirala neko podobo doma, recimo iz mojega spomina, tako da sem tudi izkoristil ta festival za malo eksperimentacijo in pa nekaj novega narest. Drugač pa sem pa Fernando spoznal pred cirka 14-15 leti v São Paulo. Predstavil nas je še en slovenski fotograf Simon Plestenjak, ki je bil oziroma še vedno baziran v São Paulo, je rekel, imam eno super prijateljico, ona je urednica na enem največjih dnevnikov v Braziliji in smo šli kaj na piknik in smo naredili čevapčiče in potem me je presenetil, ko je ona par mesecev zatem mi rekla, sem pustila službo in grem v Kranj, ker sem se zalubila. In vem, da je Fernando je skozi žgečkal, da bi se vrnila nazaj v fotografske vode, sploh, ko je pač v São Paulo imela tako pomembno pozicijo v ne vem koliko milijonskem mestu, potem pa v Kranj z cirka 40 tisoč ljudmi. Butični Kranj, ja. Ampak je prvo družina bila prva prioriteta, ko se po otroc malo odrasel, je pa ona, ja, ok, zdaj pa je čas, da nekaj naredim še za fotografijo. In sem bil tudi jaz že na prvem festivalu in na drugem in sem jo vedno podperil, zato enostavno, ker na slovenskem prostoru ni bilo nobenega festivala v tem času. Ne. Ko sem bil jaz, ne vem, 15 let, sem hodil na Fotopub v Novem mestu, na prvo edicijo. To je pa Borut Peterlin, ne? Borut Peterlin, ja, in tam so se tudi s Cirilom spoznala. In za Fotopub lahko rečem, da sem jaz fotograf postal, zagotovo tudi na Cirila Jazbeca vplival in še veliko drugih fotografov in se mi zdi zelo pomembno, da damo tudi mi, zdaj, ko smo fotografi, neko priložnost mlajšim fotografom slovenskim, da pride v stik z fotografsko industrijo, z idejami, ker brez tega bi bilo slovensko fotografsko področje dosti bolj revno, če ne bi imeli Fotopuba in se mi zdi pomembno, da tak festival obstaja. No. Tako da, glede na to, da živim v tujini, nisem spet toliko udeležen na festivalu. Letos je bila moja vloga, da sem malo za goste skrbel, pa jih pel okrog, pa nekdo, ki je imel več časa, ko ni bil skos v backstage-u, tako ko Fernanda, pa Tereza, pa Barbara, ko so skrbele, da vse v zaodrju delval 100%. Sem pa jaz pač imel malo več časa se z gosti ukvarjati in skrbeti za to neko gostoljubje na festivalu.
To je kar zalogaja, ne? Tereza, ker je bilo kar veliko prijav, ne? Kot sem že omenila v vodom, ampak koliko v bistvu se je zares fotografov prijavilo pa iz neštetih držav. Mislim, to je res mednarodno, mednarodni festival, da tako rečem. Misliš na Open Call, ne? Ja. Ja, mislim, da je bilo čez 600, potem pa je bilo zbranih 20, od tega je bilo 20 razstavljenih, ne? Z 90-ih držav. Z 90-ih držav, na to. Zanj gledati malo nazaj, ne? Že prva izvedba festivala je imela čez 100 prijav, ne? Druga jih je imela 305, se pravi vsako leto več 100% več prijav je. Ne? Tako da letos je pa mislim, da res bilo prav tudi da rečemo, kdo se je prijavljal. Prijavljajo se izkušeni in nagrajevani fotografi iz celega sveta. Ja, mogoče še spovem moje sodelovanje s Kranj Fotofestom. Se v bistvu začel s tem, da sem tam imela razstavo, se pravi kot avtorica. Ne. To je bilo 2021, sem imela samostojno razstavo, me je Fernanda povabila zraven in Petra obe. In v bistvu tematika je bila takrat, se pravi bila po koroni, jaz kot mlada mama, v bistvu sem naredila en projekt o tem, nosečnost, maternica, ženskost, težek porod. Ena taka zelo osebna zgodba je bila, s Fernando so se tako lepo ujeli in potem naslednje leto me je spet kontaktirala najprej, če bi sodelovala pri tej skupinski razstavi, ki je že Matjaž omenil, se pravi na temo doma in pa če bi me zanimalo tudi sodelovanje v produkcijski ekipi, se pravi pomoč pri organizaciji, pri izvedbi in kar takoj nekako smo se zmenili za to vlogo, da imam čez delavnice, se pravi tako, da je bilo delavnica lani že z Seven Academy in pa letos smo imeli pa prav masterclass z Viktorijo Soročinski, ki je bil razprodan, kar je res super, še ljudje so bili na čakalni listi. Torej mojsterski tečaj. Ja. Ja. Kar je za Slovenijo velik uspeh. Ja. Res ne vem zakaj, ampak včasih domača publika, ne vem, ne izkoristi te prilike, ki se jih ponuja dobiti tako znanje od ljudi, imeti tako na svojem domačem pragu to priložnost za udeležbo na taki delavnici. Ni treba nikamor v tujino iti. Ne. Pa še v bistvu pristojbina je... Ja, mnogo nižja kot kjerkoli v tujini. Ne? Ja, ker ti mojsterski tečaji so kar dragi. Ne? Ja, to sem prej omenil, ne? Da želimo ta festival približati domači publiki, pol doskrat pa je skor več obiskovalcev iz tujine, kukar z domače. Ne? Tako da, zdaj ne vem, moramo še malo bolj PR povečati ali bolj pristopati pa imeti kakšno uvodno predavanje na, ne vem, fotografski fakulteti pa na srednji šoli. Tako da to mi kar presenečano, zato ker, se pravi, mi smo takrat z obema rokama pograbili in tudi skozi kariero vedno hodeš v tujino na festivale, na portfolio reviewje, na delavnice in to gre tisoče in tisoče, recimo, evrov vlagaš skozi v kariero. Pol pa ne vem, ja, pa ljudje, tako ja, Kranj, to je 20 minut stran iz Ljubljane, ne vem, če se mi da. No. Joj, gre mogoče sam enkrat pogledati, tako da se mi zdi škoda, no. In, ampak mi bomo še naprej pač se trudili in vem, da bo vsako leto več in ko bo še slovenska publika še bolj posvojila festival, ne, tako kot recimo festival fotografija v Arlu, ki je že koliko let... Ne, več, 50, ne, 30. Mislim, da ne, ampak... Ampak tam celo mesto živi in diha s tem festivalom vseh... Arl je imel 50-letnico. 50-letnico. Hiše so odprte in so res ponosni na to, ne, in jaz upam, da bo isto v Kranju, ne. Ampak se zdaj ste še le tretje leto, ne? Sicer na masterklasu je bilo fajn, zato, ker je bilo mešano, ne. So bili in Slovenci in tujci prisotni, se pravi, pisali so se celo fotografi, ki so razstavljali, se pravi, ki so bili izbrani v tem open callu. So bili trije fotografi prisotni, potem fotografi iz slovenske scene, bomo rekli, eni so bili želani, so se letos vrnili, iz različnih smeri fotografije so prišli, ne, tako da je bil en tak lep skupek
bom rekla, različnih, mogoče znanj in smeri. Jaz se mislim tudi to, da mogoče je stvar, to je čisto osebna stvar, koliko se vsak posameznik angažira v smeri, ki ga zanima. Ne? In jaz sam apeliram pač na mlajšo generacijo, da izkoristi vse to, kar ima na voljo, kar mi nismo imeli, smo se morali malo bolj potruditi, ker pač ni bilo teh komunikacijskih kanalov takih. A ne? Tudi na samih otvoritvah, ko pridajo te ljudje, so v bistvu zelo dostopni, radi se pogovarjajo, ne, in takrat je treba to izkoristiti in pridati. Tako da glede teh delavnic pa tudi dejansko počasi bojo začeli ljudje tudi izkoriščati, tako kot to priložnost in tako kot je bilo letos dejansko lažje napolniti delavnico kot lansko leto. Mislim, na teh večjih festivalih po Evropi in po svetu dejansko tako delajo, da je več delavnic naenkrat. Se pravi, da je večja ponudba, da so tudi različne smeri fotografije predstavljene, se pravi tisti, ki jih zanima ali mogoče bolj dokumentarno, ene zanima bolj avtorsko, ene portrete, ene bolj tehnično, ene. Tako da, ko imaš ti eno možnost in toliko veliko publiko in toliko veliko zanimanje, da se lahko toliko ljudi prijavi, je super, ker imaš pa lahko različen nabor. Ja, se kaj vam govori v bistvu ti podatki, ne? Ta velik odziv na razpis, glede na lansko leto, povečan za več kot 100%, ne, če sem prav prečetala. Jaz sem hotla prej reči, ko si rekel, Matjaž, Arl pa tako, a ne, bilo je fajn, ko so že lansko leto nekateri od teh tujih udeležencev festivala na koncu rekli, wow, pa to je boljš, kar Arl, ne. A res? Kvaliteten festival, obenem pa je tudi to druženje, mreženje je zelo pomembno komponenta vsakega festivala in Kranj je idealen za to. V bistvu je ravno prav veliko mesto, da se, tudi če greš sam okrog po ulicah, boš gotovo nekaj nekoga srečil in potem v neformalni debati marsikaj izvedel. In to je ta čar, ne, ki ga mogoče potem, ko festival mogoče tudi nehote zraste, mogoče preraste to. Ne? In tukaj se mi, organizatorji, želimo, no? Naša želja je, da nekako reguliramo festival v smislu tega, da ne bi brez glavo ga povečevali, ampak držali v nekih okvirih, ki bi bil potem ostal zanimiv. Tako. Ok, se pravi to mreženje, pa ti mojstrski klasine, ampak to je zdaj za fotografe, ne, pač, kaj pa recimo za prebivalce mesta, ne, ko ste rekli, da ni dovolj promocije, ampak zdaj, jaz sem Kranjčanka, ne, ste to vedo poslušalci, ki vedno omenima, ne, vsak malo lokalno tudi podpira svoje okolje, ker se mi zdi pomembno, je kar vidno, da je festival tukaj, ne, sej ste na mostu je ena razstava recimo v kanjonu reke Kokre, potem v samem centru mesta, tako da je vidno, da se nekaj dogaja. Jaz bi tle, kakorkoli je včasih težko v medijih navesti, kdo je podpornik festivala. Ne? V vsakem nekak članku ali pa to se tega izogibajo, ampak dejansko so ti, ki dajo denar za to, da mi lahko izvedemo svoje ideje, zelo pomembni. In pri nas, mislim, pač te dva je sponzor, ki pokrovitelj, ki nas podpira in ki tudi je omogočil že drugo leto v bistvu, da je ta informacija o festivalu vidna tudi sicer po raznih drugih komunikacijskih kanalih in prav tako tudi medijska partnerja in pokrovitelja. Tako da vse to in vsi ostali pokrovitelji, mislim, to je en zelo pomembna stvar, ker brez tega bi mi lahko ta festival v svojih dnevnih sobah delali. Ne? In to je pomembno povedati. Podprla nas je tudi mestna občina Kranj. Upam, da uspemo za naslednjo edicijo tudi na državnem nivoju. Tokrat nam ni ratal, ampak či za mal smo zgrešili točke. To je nekaj, kar je poleg vsebine, ki mora biti kvalitetna, seveda, je ključnega pomena. No, sej to je bilo moje vprašanje, ko sem že uvodoma sem nakazala, to smer me zanima.
ker glede na to, koliko podobna so obdaja, ne, se ljudje smo tudi vizualni, pa tako čitamo zgodbe in sebe in svet, ampak ne vem, če smo vzgajani v to vizualno, ne. Ne vem, če sploh znamo čitati mi vizualne podobe zares. Ne. In se vam zdi, da je to mogoče tudi en od smislov festivalov, da ljudje postanejo pozorni, da jih navadiš, kaj pogledati, da znajo čitati kontekste, ne. Ker morda nismo vajni konteksta učiti. Zato smo imeli tudi okrogle mize pa pogovore, ne, ki ste jih vodila Pija Prezel in Erik Valenčič in je bilo zelo, zelo zanimivo, ne samo za nas fotografe, ampak govorili so o temi festivala Človek narava, o konkretnih zgodbah iz celega sveta in kako se to, kako se to pripoveduje skozi fotografijo. Ne? In take stvari so zanimive za širši krog ljudi in skozi to dejansko. Isto pomembno so bila pa tudi ta vodenje ogledi razstav z avtori. Zato, ko ste omenili, da so fotografije na mostu, so pod mostom na arkadah, ampak ljudje doskrat toliko je nekega onesneževanja s tem reklamnimi panoji, recimo, da ljudje mogoče niti ne opazijo, če se nekdo ne ustavim in pove nekaj v teh fotografijah. Ne? In se mi zdi, da so bila ta vodeni ogledi ključni za to razumevanje. Spet to, ko ste omenjali, da ljudje vejo, kaj bi koncept. Ne? Ko mogoče, ko greš mimo, sam vidiš enega lepega flamingota, pa je malo smešen. Vidiš človeka, ki stoji na drevesu, pa se ti zdi to mogoče ali smešno, ali banalno, ali preč umetniško. Ne? In zato bilo meni, se potrudim, da se vedno udeležim teh vodenih ogledov, ker slišiš, kaj je bila vizija teh fotografov. Lahko, ne vem, nekaj nadaljne vprašanje imaš in s tem tudi vzgajaš to svojo, recimo, branje fotografij, ne, to, ko ste omenili. V bistvu se je otvoril že v sredo, ne, prejšnja v galeriji fotografija, a ne, festival, kjer je razstavljal kaj iz Brooklyna, brooklynski umetnik, fotograf je to? Ja, Mustafa Abdulaziz je sicer iz New Yorka, Brooklyna, ja, ampak živi že nekaj let v Berlinu. Kamor ga je želela sem reči, v bistvu sem Matjaža, če dovolite, sam za intermezzo, zato sem, zato ker se nisem že, mogla spomniti priimka, imena, ampak to, kar ste rekli, ne, te zgodbe se spomnim, da sem poslušala, ujela sem, kar ste objavljali tudi na Instagramu, kjer sledim Kram Fotofestu in je bil en izsek iz njegovega predavanja in rekel, kaj je najbolj pomembno pri fotografiji, ne? Ta zgodba za fotografijo čustva, ne? Da je to najbolj pomembna zgodba in to me zanima, a ljudje, ko pogledajo podobo, ko pogledajo fotografijo, a zaznajo zaznati to, a zaznajo in a jih zanima zgodba še naprej, a se poglobijo, to v bistvu tudi sprašujem, to me zelo zanima. No. Ker ravno, ne, ko ste omenili tega plamenca, ne, ker ko sem videla na otvoritvi, ne, ko je, so skakali, ne, tudi za što spol, ko ste imeli napihljivega, ne, tako kot smo jih vajeni, zdaj nekaj časa so bili ti plamenci, ti flamingi, prav moderni na morju tudi, ne, neka taka pop kultura, skoraj da fetiš, ne, in se mi zdel, oh, to je pa brez veze, kaj zdaj spet neka pop fora to, ampak ko sem pa prečitala zgodbo, ne, ko sem razumela kontekst, se mi je zdelo pa ganljivo. Ne. In zato se mi zdi pomembno, ne, da vineš nekaj in te zanima, raziščaš in razumeš kontekst in evo, imaš zgodbo in čustva. No, v tem mogoče, če lahko kaj. Prav, kako se prečita, spoznajte Boba, ne, tako je naslov tej serije, avtor je pa. Spravim, ko Jasper Dust. Jasper Dust, tako je. Hvala. Če na hitro pogledaš, je zelo lahkotna tema, je zelo pisana. Ja. Vsak lahko, recimo, dobi neko vizualno zanimanje za to, ne, ampak če ne šel pa teksta brat, lahko se pa hitro predeliš, o, lej, kakšno izkoriščanje tega ptiča, ali pa zakaj ga imajo v ujetništvu in tako naprej, ne, ampak zgodba je pa dejansko to, da se je Bob zaletil v hotelsko steklo in imel pretres možganov in zato je pa potem Jaspreva sestrična, ki je živino zdravnica, ga je oskrbela in je ugotovila, da ima tudi neke poškodbe nog in da ne more nikoli preživeti v divjini. Sam, ja. Potem pa razmišlja, a bi ga pač uspavali ali ga da živalski vrt in so ugotovili, da na koncu odločila, da najbolj za sebi bilo, da postane ta Bob
nek ambasador zaščite živali. Tako da zdaj živi pri njej v hiši, se bosta skupaj z avtomobilom, hota v domove upokojencev, v vrtce in je postal ta Bob nek, kaj pa vem, maskota Kurosawa, kjer prebiva. In je zgodba dost globija, no, kukar, yeah. Če sam pogledaš te zelo pisane fotografije. No. Tako da po eni strani se mi zdi pomembno, da te neka serija takoj vizualno pritegne in da greš potem pa še prebrati si tekst ali pa že prej in se poglobiš v to temo. Ne. Uh-huh. Je pa tudi dobra stvar našega festivala, da je toliko nekih različnih tem. Ne. Imaš od zelo dokumentarne do zelo umetniške, ja, in vse vmes. Uh-huh. Tako da prej ste spraševali, če ljudje začutijo čustva. Vsekako ne boš pri kakšni temi, ki te ne zanima, oziroma ti je preveč nerazumljiva vizualno, ampak na festivalu boš zagotovo našel vsaj par razstav, ki bojo pa res te pisane na kožo in se boš bolj poglobil. In tukaj, če se nanaša na prejšo temo, je res glavna vrednost to, da pridejo avtori in so zelo dostopni, kar se ne bo zgodilo, če greš na neko otvoritev v New Yorku ali pa tudi v Arlu, kjer je tisoče ljudi in mogoče lahko sam živjo rečeš avtorju. In pa še do tam moraš prijeti najprej. Pa še tja moraš prijeti, ja. Medtem ko tukaj je pa, jaz vidim glavno, kaj pa vem, vrednost ali pa festivali, da je zelo intimen, no? Da vsi so ti na voljo, vsi pride v Kranj, prvič so več ali manj v Sloveniji, vse jih zanima in so zelo dostopni, no? In to se mi zdi zelo super. Ja, jaz bi se sam navezala na to, kar smo prej omenili Mustafa, ja. Abdulaziza, ja. Ne, in ta, to, kar je rekel v čustvih. Dejansko je tudi v galeriji opažam teh 20 let že skoraj, kako reagirajo ljudje, ki nič ne vejo o fotografiji in pridajo na eno razstavo. Ne. To ni, pač, in potem so mogoče malo včasih v enem krču. Jaz jim rečem, da je najbolj, da se človek, ko pride v galerijo, pač sprosti in potem dejansko ga nagovori, nagovorijo ga razstavljene fotografije na tistem nivoju, dokjer seže njegovo znanje. Več, ko ve, več lahko razbere. Ampak res so pomembna ta čustva in seveda te ne more vse, nikoli te vse ne zanima. Ljudje smo različni, ne? Ampak važno je najdeti tisto, kar te zanima. Če te pa nekaj ne zanime, pa lih tako ni nič narobe. In še ena stvar se mi je zdela pomembna, kaj je Mustafa rekel na otvoritvi razstave, vezano na, na temo festivala Človek narava. Rekel je, da se moramo zavedati tega, da vse, kar delamo lokalno, vpliva globalno in vse, kar se dela globalno, vpliva lokalno in to je nekaj zelo simpel. Vsi vemo, ampak se mogoče tega ne zavedamo tako in ob tem festivalu nas je narava sproti upominjala ne samo v Sloveniji, ampak tudi širše z požari in tudi poplavami v tem času na to. Ja, jaz mislim, da tudi ena stvar, ki je dost pomembna, sploh za mlajše generacije, mogoče fotografi in fotografa v Sloveniji, ko pridejo na te otvoritve in govore teh priznanih fotografov in fotografin, še zmer je večinoma, mislim, je več moških kot žensk, ampak smo imeli tudi seveda oboje, da vidijo, da v bistvu kakšen človek tudi stoji za tem delom, zelo kakšen tip človeka. Kako je v bistvu na nek način tudi važna neka karizma, ki ima ta avtor, ki v bistvu včasih more malo prodati svoje delo. Ne? In se mi zdi, da te, ki imajo več sposobnosti, boljše predstavitve, govora, neko karizmo in tako naprej, več izkušeno, ne, sto kroni razstavljajo po celem svetu in so imeli veliko priložnosti trenirati to, so različni karakteri. Ne. Imaš bolj umetniške tipe, ki so mogoče malo bolj sramežljivi, bolj zaprti, pa je mogoče v zadi zelo bolj zanimivo delo nekomu, a ne. Kakor nekdo, ki ima mogoče bolj na prvo žogo delo, ampak ga zna zelo dobro predstaviti in ubesediti. Ne. Tako da tukaj je, se mi zdi, kar ti govoriš, je, v živo videti. To hočeš povedati, to, da so to ljudje, recimo,
Mustafa je ambasador laike, objavlja po celem svetu, a ne, tukaj morajo, tako, če se po slovensko izrazim, pičati svoje serije, ne, in zato so tudi zverzirani govorci in zelo dobro tudi predstavijo pač svoje delo, a ne, ne vem, imeli smo Paolo Verzone, dobitnik WordPress foto, mnogo tudi še drugih ambasadorjev laike, sodelavcev rednih National Geographica. Louis Palu, kanadski fotograf. Mislim, skratka, to so res imena, ki imajo že kar neko kilometrino za sabo in lahko veliko zanimivega povejo. Ne? Pa se vam zdi, da je pomembno, zdaj, ko govorite o imenih, pa preko smo Janez v Puharju, ne, se mi še za svoje ljudi ne vemo, ne, pa so svetovna znamka, ne, svetovni inovatori. Je pomembno, da govorimo o imenih, ko govorimo tudi o fotografih in fotografinjah. Ne? Tako kot prej smo šli veter, smo malce načeli že to temo, da zdaj, ko živimo v tej hiperprodukciji, poplavi razno raznih podob, ne? Ko vsak lahko reportira in dokumentira in snema vse svoje vsakdanje obroke, karkoli pa že, da recimo na družabnih omrežjih redko kdaj vidim, da kdo navede vir fotografije. Dobro, če njegova, razumem, ampak ne, od kje je vzel. Ko je Susan Mezelas bila tukaj, ne, pač tudi seveda vi veste to, ampak za poslušalce, ne, govorim, ko je v galeriji Jakopič otvorila svojo razstavo Mediacije, ki je še zdaj na ogled, je rekla, da tudi ona včasih, da je že izgubila, a ne, sploh ta občutek za to, v tej poplavi podob, kdo je, a ne, kdo je kaj naredil, kdo stoji za tem, ja, da tudi za te, ki vedo, ki so družbeno angažirani fotografi, avtori, da tudi njim že malce se odmika, to izmika, ne, to. Vir. To je, mislim, da tudi tle problem v Sloveniji, da sem začela v koncu 80-ih v časopisih, pa potem sem bila urednica fotografije na Jani, eno obdobje pa zdaj v galeriji, pa še vedno spremljam, to je situacija vsekakor boljša, je pa vsem še nekaj zmede, oziroma mogoče zdaj, čas je bila zmeda, zdaj pa mogoče malo več te ignorance, v smislu tega, da za fotografije, kar vsem pripadajo, ne? Ja, teksti to. Pa je za vsak stavek mora biti podpisan, pa že sodišče skoraj, ne? Pa, ja, ne? Tako da tukaj tudi med samimi, mislim, da pišočimi in fotografi razlika, ne, v pristopu. In mislim, da bi bilo treba pač to malo bolj ozavestiti, da tudi za fotografijo stoji nekdo, ki jo je posnel. Ne? Upam, da smo še daleč od umetne inteligence v fotografiji, ker to, kar je Matjaž lansko leto pokazal, je meni negrozno postalo strah. A ne? In tudi se spomnim, ko je prišel v galerijo in je rekel malo pred festivalom, a si prebrala, ker vsak, to je bila, samo da v kontekst spravim, to je bila razstava, mi smo povabili 18 slovenskih fotografov različnih generacij, da vsak pošle eno fotografijo na temo dom, prostor, prihoda, kar je bila tema festivala, in Matjaž in Tereza sta bila ena izmed sodelujočih in skratka Matjaž je lihtko poslal fotografijo, ki je bila grozljiva, kot bi bila z ene grozljivke, pa nekaj besedila. Ne? In to besedilo je bilo kratko in reče, si ga prebrala, sem nekaj, joj, nisem še, se bom zdele. Rekel, daj preber ga zdele. In sem ga prebrala pred njim pač in sem nekaj, vse v redu si napisal, ne? Sej, to je to. Je rekel, ne, nisem jaz napisal. Ne? Umetna inteligenca je napisala. Ne? In v kontekstu in povezavi s to fotografijo in vse skupaj, skratka, ko smo šli pol malo bolj gledati to in ker nam je bolj razložil. Ne? Tako da jaz si tega ne želim. Jaz sem analogen človek. Jaz sem bil hkrati zelo navdušen, pa tudi zelo prestrašen. In se mi zdel, da je pomembno, da ta razstav smo imeli konca avgusta, ta tehnika je prišla ven recimo aprila in sem hotel izpostaviti to, da se začne neka debata, ne, da ljudje vidijo, kaj lahko prihaja in da se začne debatirati o tem, ne. Da ni pol tako kot neko presenečenje in tudi uporabljen v nekih
pač napačnih kontekstih ali pa izven konteksta, ne, tako da zato sem tudi hotel recimo malo sprovocirati, ne, zato da dobim odziv od Barbare, da dobim odziv od vseh, ne, in da, da vidimo, kje je mesto za umetno inteligenco tudi v našem svetu, če je in kako bi je nek odgovoren način za uporabo. No. To je veliko humanistično vprašanje, ne? Zelo celostno ta umetna inteligenca zdaj seveda skozi več debat bo, ne? Čeprav se mi zdi, da smo jih že kar zamudili, ne? Kdaj bi se že morali o tem pogovarjati, ampak recimo zdaj s chat GPT-jem je zdaj to malo bolj. Vsaka stvar na tem svetu ima dobro po slabo stran, ne? Ja. Samo ljudje nismo dovolj zreli, da bi znali vzeti. Z orodji. Z orodji, ja. Tako da. Ampak se mi zdi pomembno, ne, to navajanje virov, ker a ne, na koncu vedno priješ do človeka. A ne, zato je pomembno. A ne. Vedno je človek tam. To je smisel, da je človek, da je zgodba, da so čustva. Ne. To je problem, recimo, kar se dogaja, sem še omenem, mogoče včasih se tudi zgodi, da je fotograf tisti inicijator zgodbe, naredi raziskavo, pač vse to in potem, ko je stvar v kompletu nekje objavljena, je pisec tisti, ki se ga izpostavlja, fotograf je pač sem zraven. Ne. Uh-huh. In tukaj je včasih treba malo postaviti stvari na svoje mesto. Jasper, avtor Bob, Meet Bob, je omenil, ko je delal serijo o teh snežnih opicah na Japonskem. On je 8 let hodil tja fotografirati, preden je šele predstavil idejo National Geographicu in potem je še par let delo. Ne. Tako da on je dal recimo 10 let svojega življenja zato, da potem ena fotografija nekje objavljena in potem ni niti imena v spodi. Ne. Tako da ni to snapshot fotografi, ne. Tako kot je Barbara rekla, to je velik ene raziskave za tem dolgih letov sedeti tam in čakati ure za pravo fotko. Ne. Tako da je ključno, da se navaja avtore in da so temu primerno tudi kompenzirani, če se uporablja s različne medije. Ne. Ja, zato je mogoče tudi fajn recimo v avtorski fotografiji, kjer je lahko tekst prisoten, ampak tudi ne rabi biti. Ne. Spravo, meni osebno najbolj zanima, kar vidim, potem šele grem prebrati. Ne. Mogoče, ko gre prav za neko zgodbo, rabimo tudi prebrati začetek, konc, kaj se dogaja. Ko pa gre mogoče za neko fotografijo, ki je še najbliže, bomo rekli, poeziji, pa bolj delajo samo čustva oziroma lastna interpretacija. Ne? In tam v bistvu ti ne rabiš enega prav teksta zraven, da ti vse to razloži, ker si ti ta, ki si ustvari ta svoj pogled in tekst. Ne? Kaj pa vi, ki ste tudi profesionalno, ne se ukvarjate poklicno s fotografijo, a še negujete to odprtost pa ranljivost za to, da se še čudite tudi, ne vem, tem zgodbam kolegov fotografov in ne vem. Najprej je to težko, ker tudi vi imate, ste polni teh podob, ne? Ja, jaz zase lahko rečem, da ja. In tako, zato sem izredno hvaležna, ne? Se mi zdi, dokler se lahko učimo, dokler lahko se razvijamo, do takrat bomo živela, ne? Ti prideš enkrat do tega pa rečeš, o, zdaj pa to znam, zdaj pa sem, ne, master ali pa se nimam več kaj naučiti, pol je, kar se mene tiče, je konc, ne? Nimaš pol več kaj delati tukaj, v bistvu. Tako, kar na vsakem področju je tudi tukaj, ne, ko zgubiš to zanimanje, ko misliš, da si najpametnejši, pa tudi ne dojameš, da je že konca, ne, ampak drugi dojame, da je konca. Ampak vse tej poplavi podoba so ljudje postali manj občutljivi za vizualno ali potrebujejo več dražljajev, da jih pritegne, da raziskujejo naprej. Kaj se vam zdi, ko opazujete, kako je z laiki, ne, s poprečnim smrtnikom, ko gleda stvari svet okrog sebe, pa tudi fotografije, ne? Koliko je sploh še občutljiv za sporočilnost? Ne vem, mislim, da je zanimivo je, ker oni so v bistvu na en način, bomo rekli, manj vejo, kakor mi, ki smo fotografi. Seveda. Tako da na en način so bolj čisti. In mogoče lahko dajo en pogled, ki ga mi nismo več sposobni. Ne? Se pravi, čim ti nekaj izkušaš, čim ti nekaj veš, potem že imaš neko strukturo v sebi, če pa ti v bistvu si čist in lahko mogoče zelo mi kaj od njih naučimo. Ne. Je pa ta poplava zelo naporna vsega. Ne. Potem od posameznika mislim, da odvisno, koga ga zanima. Ne. Vsak se mora pač pri se podločiti, kaj ga zanima in potem naprej raziskovati. Tako da jaz mislim, da
da vsaka oseba brez kakršnekoli akademske izobrazbe, akademije ali kakorkoli lahko čuti in razume fotografijo. Je pa res, da fotografija ima to mogoče eno, ne bom rekla slabšo stran, ampak eno, namreč tehnično je odvisna od pač enega aparata, tacga ali drugačnega in ni tako kot recimo za risa, kipart, moraš nekaj iz materijala narediti, moraš znati nekako nekaj narisati. Pri fotografiji se pa to hitro zvede na to, da znaš potisniti na gumb ali ne, ne. In to dejansko dela eno veliko krivico fotografiji, ker preprosto ni res. In tehnične zmožnosti so pa že v današnjem času že vseh teh telefonov, ki jih imamo, velike, a ne? In omogočajo tudi popolnim ignorantom kakšne lepe posnetke, a ne? Ampak to je samo lep posnetek, in ki je pač ratal, ne? Fotografu pa ne rata, ampak on pač ve, kaj bo naredil in to naredi. A se vi tudi pri povsem vsakdanjih, ne vem, stvarih, ki jih fotografirate morda, ne, da ste na kakšnem projektu, se vprašate, preden objavite, zakaj to objavljam, kaj sporočilo tega, komu bo služilo, a če mu služi sploh to, a gre skozi ta filter pri vas? Pa, seveda gre, ne. Mislim, je tudi res, da zdaj nimam čist vsakič sabo fotoaparate, recimo, ja, tako da malo bolj selektivno se lotevaš nekih tem, ki te zanimajo in misliš, da bi bile zanimivo tudi širšemu gledalstvu, ne? Tako da se kakor probaš biti odgovoren, kakšno sporočilo dajaš, ne? Tako da ja, vedno so neki filtri, ne? Ker ravno, ko sem Suzan Mejzela s ne se pogovarjala, pa sem jo vprašala, če jo lahko fotografiram. Vprašala sem jo, če jo lahko fotografiram. Pa se bili tako nablizu, a ne, mogoče na meter. Pa je rekla, da lahko, a ne, mi je dovolila, ampak sem rekla, kaj pa, če bi vas za selfie prosila. In je rekla, da selfie, da veliko krat ljudje prosijo, jaz je nisem, a ne, ker se mi je nekako zdelo, kakšno stališče ima do tega. Rekla, da ni človek selfijo in da reče tistemu, sami sabo naredite selfie, ne, jaz za selfie pa res nisem, ne. Kako pa ste vi selfie? Mislim, moje delo je sploh na ta način imam ta pristop, ne znam drugač delati, kakor da fotografiram svoje življenje, se pravi, nek dnevniški zapis, ki je zelo spontano narejeno in pol pač zelo velik del tega je, kako potem sestaviš, se pravi editing, kako sestaviš fotografije skupaj. Ne. Tako da tukaj izmer pridem do tega dvoreznega meča, kjer po eni strani čutim, da bi rada to dala ven, po drugi strani pa je zelo ranljivo, ne, zato ker pač ne govorim o sosedu in njegovi zgodbi, ampak govorim o sebi, ne, in se pač zelo daš v javnost še bolj. Ne, sicer še zmer ti določaš, koliko boš povedal, pokazal, zato veliko tudi preko nekih metafor. Tako da v bistvu moji selfie so konstantni, ampak lahko je to v nekih drugačnih oblikah, kakor recimo sem, da se s telefonom šklocnem. In zelo daleč od tega, kar pomeni selfie danes. Brez filtra. Ja, to ni to. Ampak jaz nisem toliko pogumna. jaz sem več za kamero. Zanimivo. Kaj pa se vam zdi najpomembnejša sestavina za fotografa danes? A je pomembno, da? Vztrajnost. Razgledanost. Kaj pa bi vi rekli, Tereza? Rabite trenutek? Čistost. Bo vse troje skupaj, pa najboljš. Kaj pa to, da imaš rad ljudi, ne? Če se že greš recimo, ne vem, portretno fotografijo ali pa ne vem, ulično fotografijo, a more fotograf imeti rad ljudi, sploh ko delaš z ljudmi, ne? Ne, mislim, empatija. Imaš rad ali pa ne, zanimati te morajo, ne? Se pravi, moraš imeti en odnos, ki
ki je zmer kakor življenje plus minus. Kakšen dan jih imaš rad, kakšen dan ti gre živce. Mislim, da fotografi smo zelo individualisti, volki samotari, kogorkoli, ampak to je super, ne, stvar teh festivalov, tukaj se pa najdemo skupaj, ne, in lahko v bistvu delimo jih te stvari, kjer ponavad smo sami v teh zgodbah, notor v delu, v teh procesih, ki se dogajajo notor v nas, ki so konstantni, ne? Se pravi, mi tudi, ko ne fotografiramo, še zmer smo v procesu ustvarjanja, v zadi skozi dela glava, ne? In vsaka stvar nekako vpliva na tvojo odločitev, na to, kako boš delal naprej, kaj boš izbral, na kakšen način boš pokazal. In festivali in taka druženja, mislim, da so zelo važne. Meni se v bistvu zdi vedno hecno, ko reče ljudje, ne vem, grejo na kakšen koncert ali na kaj drugega, pa reče, pa dej pusti telefona, ne, da boš uživo, da boš prisoten v trenutku, ampak meni se ravno zdi, ne vem, kdo je že to rekel. Mogoče je bila Dorotija Lenk, ne vem, se ne spomnim, mislim, da je bila ena ženska fotografinja ali celo Eve Arnold, ne, ampak je rekla, da tako kot gledaš svet skozi objektiv, tako bi zares mogel videti svet in ga gledati. Ne? A nisi v bistvu takrat, ko fotografiraš, bolj prisoten, ne manj? Ja. Bolj prisoten za nek določen trenutek, ampak ja. Je res, da pa fotoaparat tudi tak nek filter med realnostjo pa neko fikcijo. Ne? Zato ne vem, če slikaš nekaj, kar je težko gledati, daš fotoaparat v spredi in si izuzeti iz unega okoljanja, vse tako malo nerealno. Ne? Tako da... Po eni strani ja, po drugi ne, ne. To je nek naš varni prostor. Ja, skriješ se za tem, ne. Niti treba gledati človeku direktno v oči, ne. In si za tega tudi mogoče bolj pogumen. In isto se mi zdi pa pač fotografija, ko ste spraševali, če moraš imeti rad ljudi, super neko orodje, lih da pristopiš do ljudi, ne. Nekdo se ti zdi zanimiv na ulici, no, šel ponavad do njega, pa začel vse pogovarjati, ne. Če imaš pa fotoaparat, pa boš stopil, ne, ali pa potrku na neka vrata, ali pa poklicu nekoga, ne, kar bi bilo brez fotoaparata zelo čuden, če imaš pa fotoaparat in pa nek projekt, je pa to nek dober izgovor, oziroma povod, da to narediš, ne. Gospa Čeferin, vi ste bili tudi v žiriji, ne, letos na festivalu, a ste vsa leta že v žiriji tudi? V bistvu ja. V bistvu ja, no, ampak... A je kakšna serija, kakšen fotograf, kakšno delo, ki vas je še posebej ganilo? Pa to je vprašanje tudi za vaju. A vsa ta leta? Ne, letos. Ja, ker zdaj festival je še odprta, ne, razstave so odprte, zdaj vabimo ljudi, da grede v Kranj, ne? Jaz se težko bi izpostavila samo enega, zato ker mi je vsaka serija, ker sem bila v tem procesu tudi izbire in kar je bilo zelo težko izmed teh 656 izbrati 20, ker smo vsi v žiriji ugotovili, da če bi naslednji dan žirirali, se marsi zgodi kakšna druga selekcija, pa ne zato, ker bi ta danes ne bila prava, ampak zato, ker je toliko dobrih in je res težko in narediš nekomu nehote krivico, ampak ta naš izbor je pravi in tukaj je mnogo zgodb od že prej omenjenega Mustafa Abdulaziza z njegovim dolgoročnim projektom Voda, Jasper Dust, Srečajte Boba, Andrej Polukort z svojo serijo teh ko fotografira stoječ na drevesih, sem Leseni zabla, Leseni Kipija, zmagovalka, potem zmagovalka, ja, Mina Kaduz, ja, Belo zlato, a ne, ki ni že lani ženska zmagala, pa ne, Mohamed Kilito je lansko leto, prvo leto ženska prvo leto zmagala, pa ženska, Albanka, je pa Albanka bila, ja, Riola Zuka, tako da je v bistvu ta... jaz predlagam, da si ljudje do 23. septembra vzamejo čas en dan, grejo v Kranj po vseh lokacijah razstav in si ogledajo. Recimo zanimiva je tudi edina Slovenka, izbrana je bila Tiljen Mucik, mlada umetnica, ki fotografira botanični svet in njena serija Semena, ki je bila razstavljena pred
nekaj meseci tudi v Cankarjevem domu, je zelo konceptualna, zelo sodobna fotografija, za razliko od nekaterih drugih, ki so dokumentarne, fotožurnalistične, ampak to je lih ta draž tega festivala, da želimo to primerno kombinirati. Mhm. Ampak ko zveš, to, se pravi, fotografije so lepe, so dekorativne, lahko tudi nekdo misli, a ne, v smislu tega, da lepo pašejo v prostor, abstraktne in tako naprej. Ampak zgodba je zelo močna in pade v to temo festivala, namreč semena so v bistvu vsega na tem svetu, so zelo pomembna in Tili jih je s tem, ko jih je povečala v tako enormno velikost, v bistvu jim dala neko slavo, ja, jim daje s tem. Na samem vodstvu je pokazala tudi realna semena, koliko so velika, oziroma koliko so majhna. In nam je s tem omogočila en pogled, ki ga sicer ne moreš, če ne gledaš pod mikroskop. Tako da obenem pa pač govori vso to zgodbo teh semen in kot vemo tudi sicer razne multinacionalke, ki si želijo to uzurpirati in nas, mislim, Slovenija je zelo bogata s tem, to banko semen in vsega moramo čuvati in se zavedati tega. Ne? In skozi to serijo, se pravi, greš si ugledati razstavo in spoznaš to zgodbo, se zavedaš tega in upam, da potem kasneje v svojem življenju tudi deluješ v tej smeri novih spoznanj. Uh-huh. Še vidimo za konec, zdaj pa se zaključuje. Ja, meni osebno je bil najbolj všeč Andrej Polukord iz Litve in sicer če zato, ker eno tako, rekel, preprosto zelo učinkovito delo, posekana drevesa, debla so, on spleza gor in naredil v bistvu nek avtoportret, oziroma on je, lahko si potem sam interpretiramo, a je on krošnja ali kako. Zelo fajn, tudi prej v bistvu vprašanje, ko delaš eno tako delo, kako ga končaš, ne? Se pravi, ti lahko narediš na tisoče takih fotografij. Ne? Iz tega vidika je zanimivo tudi razmišljati. On ima tudi to predstavitev serije, tudi kot človek je zelo zanimiv, zelo povezan z naravo, tako rahlo odštekan. Tako da, ja, to bi bila moja izbira. Ja, mislim, ste že obe omenile najljubše moje, tako da mogoče lahko omenam še Kaja in Blank, ki je bila pa serija zelo nenavadna. No. Fotografirali sta antene v urbanem okolju, ki so zakamuflirane kot neke palme in drevesa. Ne. In to je neka taka tema, pač naslov je Druga narava. In jaz ta drevesa videvam po celemu svetu in je zmeri bizarno, kako uničimo drevesa, postavimo ceste, potem pa naredimo antene, ki jih zakamufliramo spet kukar narava. Ne. In pa izstopajo ven kukar poškodovan palec, ali kako se že reče. Ne. Tako da ena taka banalna tematika oziroma objekt, katere skozi videvamo, ampak one dva sta na tak način to predstavila, da vidiš to čez neke nove oči in te še malo bolj opozorino na to. A lahko še jaz eno izpostavimo, o kateri smo se pa že prej pogovarjali, ne? Prej smo šli v eter, Filippo Ferraro, ta žare kupanja razstava, to je tudi zanimiva zgodba o oljkah. A boste mogoče na kratko še? Ja, to sem prej omenila, pa bom zdaj še v eter, da v bistvu je ta zelo pomembna zgodba je tudi to, da je ta problem oljk v Italiji in sicer tudi, ki je napadla ta bolezen, uničila 20 milijonov oljk. Jaz sem se s tem problemom, tako rečem, seznalna že dve leti nazaj, ko je Nick Erik Neubauer pri nas razstavljal svojo serijo, ko grem na jug, vedno jokam dvakrat, ki je zelo poetična, zelo lepa serija, ki govori sicer o njegovem prihodu na jug Italije in pomeni, da ko greš na jug, vedno jokaš dvakrat, ker jokaš, ko greš tja, ker rečeš, kam moram iti in potem se tam zaljubiš v življenje, v ljudi, v vse in jokaš, ko greš nazaj domov.
in ob tem je pa še se srečal tudi s tem problemom, ki je zelo prizadelo ljudi tam, ker so pač njihovo življenje prepleteno z oljkami in, in je tudi to izpostavil v svoje fotografije in tako tudi Filippo Ferraro. Mogoče bi jaz sam še eno temo odprla, ki je pa zelo pomembna, zato ker v stavku dveh, kar nima dovolj časa. Žal. Axel Javier Sulzbacher z Zelena distopija, ki govori o produkciji oziroma tega avokada, ki je v zahodnem svetu izjemno popularno, zadi se pa skriva totalno mafijska zgodba in skoriščanje ljudi in mislim, da je to tudi en apel ljudem, da pač gledajo, kaj kupujejo, odkot prihajajo stvari. Hipsterski sadež, a ne? Ki ne smi manjkati v nobenem smutiju, ne? Ja, ja, zanimivo. No, bojo pozorni. Hvala lepa, ker ste prišli. Ja, hvala za povabilo. In ste delili z nami svoje znanje, svoje izkušnje. Pa vse dobro, Kran Fotofestu. Še naprej na leta, ne? In naj se razleze. Ne poglobi svojo strugo, če se že nad kanjonom reke Kokre, ne, dogaja. Ja. Pa tudi tam je razstava, ne? Ja. Tudi. Najlepša hvala vam in se vidimo naslednje leto. Se. Hvala lepa. Pa že letos. Pa že letos, ja. Dokdaj je odprto? Do 23. septembra. Do 23. septembra. Hvala lepa. Tereza Kozinc, Matjaž Tančič, Barbara Čeferin so bili današnji gostje oddaje Glasovi svetov. Tonski mojster Janez Ahlin, oddajo sem pripravila in vodila Lijana Buršič. Lepo, če smo se slišali. Prisoten dan vam voščim.